Čučnikova sedma pesniška zbirka Mikadom je programska, na kar nas napeljuje že naslov. Knjiga namreč sledi igri Mikado. Osnova te igre pa je, da igralec pobira palčke, ki so raztresene po neki površini, ne da bi pri tem premaknil katerokoli drugo palčko. V igri je ena, pet, pet, petnajst, petnajst paličic, v knjigi je prav toliko pesmi. Avtor v predigri k tej knjigi poudarja v skladu s pravili te igre, da nekatere paličice pesmi so vredne več od drugih. Tako nam avtor že na začetku razkrije strukturo knjige in postavitev lete, bolj prikrito pa poudari tudi ludistično plat poezije. In prav ta plat je tokrat pri Čučniku vzela zelo zares, saj igra v tej poeziji ni mišljena kot eksperiment, kot igračkanje ali preigravanje. Temveč kot težnja kako nekaj povedati, kako nekaj ubesediti. Če sedimo njegovemu pesniškemu opusu, ki se je začel razvijati z izidom prvenca Dve zimi leta 1999, opazimo, da kaj povedati zamenja kako povedati in da ta princip najbolj izrazito in dovršeno prihaja v spredje prav v knjigi Mikado. Še več, je najbolje tematiziran in domišljen kot celota, ki se kaže kot stvarnost, mnogokrat izločena iz neposrednega vidnega polja. Kaj ti kot pesnik zapiše? Uho je igra. Uho je igra, ki sliši. Uho je igra, ki sliši hrup sveta. In malo naprej, kozmična igra. Kozmo sam po sebi je glasbena kompozicija. Čučnik tako v nasprotju z mnogimi poetikami iz naše polpretekle pesniške tradicije, ki glorificirajo bodisi eksistenco, bodisi čustva, stavi na nov organ uho. Igra mu pri tem omogoča, da kljub abstraktnosti, ki jo prinaša prisluh na star, a hkrati svež način govori o svetu, tako fizičnem kot tudi metafizičnem. Svet je zvok, če sedimo v drugačni tradiciji dojemanja sveta. O tem je Čučnikova knjiga Mikado, nadaljevanje filozofsko-pesniškega iskanja, ki se kot preplet glasov, jezikov, citatov, besed in hrupa izteče v nedokončano, povsem odprto pesniško partituro, pripravljeno za izvajanje v bralčevi glavi ali pa kot kompozicija za pesniški dogodek. Skratka, Mikado je Čučnikov postobračun z modernizmom, je njegovo sklepno poglavje, logičen zaključek.